Pa tudi, če bi naga šla po celem parku, če ona reče ne, je to ne. Pa kaj pa lahko naredimo, recimo, kot družba, da bi te stereotipe, te mite začeli spreminjati? Jaz bom rekla tako, kot zdaj ti delaš. Ja, čim več govoriti o teh stvareh, poglobljeno, globoko, direktno in odkrito, brez zadržkov, govoriti o tem. Kje pa misliš, da prihaja največ do teh spolnih zlorab? Raziskave kažejo, da je bistveno več spolnih zlorab narejenih oziroma se jih dogaja znotraj družine. Urška je psihoterapevtka, ki se v svoji praksi sooča s primeri spolnega nasilja. Podelila pa nam je tudi svojo zgodbo. Imam pa tudi eno osebno izkušnjo z enim kazenskim postopkom in sicer na področju zalezovanja. In jaz sem rekla, pač mene je strah za moje življenje. Ena tretjina žrtev spolnih zlorab to svojo izkušnjo nese v grob. In ne puščati teh stvari pometenih pod preprogo, ker bo eskaliralo slej ko prej. Tam je ta zadeva vrnila vero v sodni proces in v pravni sistema. Ne? Moje ime je že, ti pa poslušaš podcast debate. Pogovor z Urško razkriva tabuje in daje nova spoznanja. To pa je lahko priložnost, da se žrtvam spolnega nasilja povrne del dostojanstva. Zato imam eno prošnjo. Če misliš, da bi ta vsebina lahko komu prav prišla, stisni like, komentiraj ali kako drugače deli to epizodo. Se bo tako več ljudi videlo ta podcast. In če te zanima, kaj vse sva se pogovarjala, te vabim po ogledu debate. Že Urška. Zdravo, pozdravljen. Ej, hvala ti, ker si se odzvala na moje vabilo. Hvala za povabilo. Ja, da si prišla k meni na podcast. Ti si psihoterapevtka. In mi je zelo pomembno, da si danes tukaj. Zakaj? Zaradi tega, ker se bova pogovarjala o eni pomembni tematiki, ki je v resnici zelo tabu tema v družbi. In bi rad s tabo spregovoril o tem. Vem, da se sama v svoji praksi soočaš s to tematiko in se mi zdi, da si pravi naslov se o tem pogovarjati. Super, bova videla, če ja, res. Ja, bova videla, ja. Daj za začetek mi sam povej, no, katero smer psihoterapije si se izšolala, oziroma... Relacijska družinska terapija. Oh, ja. Ja. Se pravi, kaj je to, lahko mogoče malo razložiš? To smer, ja. To smer. Ja. Zdaj ta relacijska družinska terapija je usmerjena na odnos. A ne? Relacija pomeni odnos, družina pa je družina, torej govorimo o odnosih v družini, takšnih in drugačnih. Zdaj specifika našega terapevtskega modela je, da je usmerjeno tudi zelo na telo, torej vključujemo telo, čustva in pa tudi kognitivno raven. Torej te tri komponente, kognitivna raven, čustvena oziroma afektivna raven in pa telesna raven se skozi ciklično ponavlja v terapevtskem procesu. Ne glede na temo, ne glede na področje in skušamo čim bolj integrirati vse te tri komponente v eno celoto. Mhm. Katera komponenta se pa tebi zdi najbolj pomembna? Najbolj pomembno, težko je izpostaviti, ne? Ampak zagotovo ta čustven del, čustva, afekti in povezava z telesom, ker čustva in telo, to je direktna povezava. In najprej doživimo vsa čustvena stanja v našem telesu. Šele na to z enim razumom lahko rečemo in ugotovimo, aha, jezen sem, jezo čutim in to čutim, ne vem, kot pritisk v glavi, da se mi roke potijo, da bi kar najrajši nekaj stisnil, nekaj razbil. Torej, telo je tisti prvi senzor, jaz rečem, ko nam da vse informacije, kaj se z nami dogaja, kako se počutimo in kaj dejansko lahko zdaj s tem naredimo. Se pravi, to neko pomembno orodje vsakega posameznika, da lahko balansira neke občutke, življenje na konc konca, ne? Ja, absolutno. Jaz večkrat rečem,
klientom, pa tudi na splošno, kako bi bilo vsake toliko malo skenirati svoje telo. Dajmo videti, kateri občutki se pojavljajo v telesu, ker ne čutimo vsi vseh občutkov na istem delu telesa. To je mogoče tudi zanimivost. In jaz pa ti ne čutiva žalosti v istem predelu telesa. Jaz čutim mogoče v prstnem košu, ti čutiš, ne vem, v ramenskem obroču, na primer, ali pa v glavi, ali pa v grlu. In ne more nihče reči, da mi dva ne govoriva o istih stvarih. Govoriva o isti stvari, ampak čutiva jo pa na različen način. In zelo pomembno je, da vsak posameznik ima sposobnost, da zmore poslušati svoje telo, ker naše telo ima čisto vse odgovore. In naše telo ima spomine tudi na pretekle izkušnje, kaj se je nam v življenju dogajalo, tudi ko smo bili še majhni, ko smo bili otroci. In telo si vse zapomni. Ne? In telo je največja figura naših spominov. Ne? In kaj je to v bistvu pomen za posameznika? Ali lahko tekom vsakega dneva posebej, ko smo v službah, ko imamo take obveznosti, drugače obveznosti, kako v bistvu pravzaprav te stvari, kako se tega lotati, ne? Kako sploh začutiti te občutke, te feelinge na telesu? A to gre skup, tako? To je zelo dobro vprašanje, ki se ga še tudi jaz sama učim, kako priti do tega. Zdaj, glede na to, v kakšnem hitrem tempu življenja živimo, bi si tega zagotovo želeli malo več. Včasih nam takšne drugačne obveznosti skozi cel dan ne pustijo, da pogledamo vase, da se umirimo, da si vzamemo tisti 2 minuti, 3 minute in rečemo, ok, dajmo zdaj zadihati. Dajmo zdaj, ne vem, vdihniti, izdihniti, kje sem zdaj za svojimi občutki, kje sem zdaj v svojem telesu, a ne? Kje čutim jaz eno blokado, eno težo, kaj se sploh okoli mene dogaja. In prvi korak, recimo, bi jaz temu rekla, je zavestno najprej ozavestiti, da je potrebno včasih kaki reset narediti, torej eno pauzo, en odmor, si vzeti trenutek zase. Malo zadihati in če razumsko tega nimamo, tudi samodejno ne bo prišlo do tega. Tako da prvi korak je ozavestiti, da je to dobro, da rabimo to. Šele potem, ko vemo te stvari, lahko začnemo delati premike. Ampak se tudi ko vemo, da moramo ali pa da bi bilo dobro, tega ne naredimo. A ne? Ampak ok, če imamo v zavedanju, jaz rečem, takrat je možnost, da hitreje nekaj spremenimo. A ne? Ker če pa niti v zavedanju nimamo, da je to potrebno, da to rabimo, potem je pa težko karkoli spremeniti. Se pravi, je to kot neko orodje, ne? Ja. Na nek način, ne? Ja. To orodje, kako se ga uporablja, se posamezniki učijo tudi pri tebi na psihoterapiji. Seveda. Ja. Jaz zelo delam na tej telesni ravni, spodbujam klijente, da začnejo poslušati svoje telo, ker velik klientov je zelo zakrčenih, a ne, so zelo, jaz rečem, razumsko usmerjeni, samo inteligenca je tisto, kar jih vodi naprej, kar jih žene naprej in vse delajo z razumom. Zelo malo pa je tega, da bi že recimo, ko en klient pride na terapijo, da bi že samodejno začel govoriti o svojem telesu, kako se počuti, kaj doživlja, da je kepa v želodcu, da ga stiska v prsih, da se mu zdi, da ima ene glavobole. Tega je bistveno malo. In jaz po nekaj srečanjih vedno rečem, ok, kje pa ste zdaj vi v vašem telesu? In včasih ljudje kar malo čudno pogledajo, kako vezo pa zdaj ima telo z mojim problemom, ne vem, ki ga jaz izpostavljam, rečva en primer, težave v službi, recimo, zakaj je zdaj moje telo tukaj pomembno. In veliko časa namenimo tudi temu rečemo psihoedukaciji, zakaj? Ker ljudje, ki so zelo razumni, ki z razumom funkcionirajo, rabijo te razumske razlage, zakaj. In nič ni narobe, če najprej klientu predstavimo, zakaj so te stvari pomembne, ker jih potem lažje razume in si lažje dovoli, aha, sej mogoče pa to ni tako slaba zadeva, dejmo probati, dejmo si eno priložnost, dejmo si eno novo izkušnjo. Škoda, zanimivo, kaj pa
Zakaj si se pa ti lotila psihoterapije, oziroma zakaj si se odločila za študij psihoterapije? Ja, moja življenjska pot je v bistvu zelo zanimiva. Jaz nisem taka, bom rekla, tipična, nisem šla po regljcih, bi rekli pri nas na Štajerskem, nisem hodila v gimnazijo, nisem bila odlična učenka, vse prej kot to. Začela sem na trgovski šoli kot rahlo neperspektivna mladostnica, ki sem bila zelo, zelo samosvoja, borbena, uporniška, tako da vsa čast moji mami in mojim staršem, da so dobro preživeli to mladostniško obdobje. Ja, naredila sem potem torej trgovsko šolo, ekonomski tehnik naprej in že takrat na koncu srednje šole sem razmišljala, pa jaz bi nekaj več. Nisem vedela kaj, ampak mene je nekaj gnalo naprej. In potem sem delala edina v letniku peti predmet maturitetni, da sem se lahko upisala na univerzo, torej na uni. In sem šla študirati sociologijo, sem bila sprejeta. In potem po dodiplomskem študiju sem spet dobila tisti občutek, pa jaz bi nekaj več. A ne? Nisem vedela, odkot ta občutek prihaja. Se prav spomnim, da sem naključno na spletni strani naletela oglas teološke fakultete, ali si drzneš postati družinski terapeut. In jaz mislim, da je to bila točka preloma, če lahko tako rečem. Od tistega oglasa nisem razmišljala o nobeni drugi alternativi več. In zato jaz rečem, da nisem jaz našla psihoterapije, torej tega študija, tega področja, ampak je psihoterapija našla mene. In, wow. Ja, in od takrat je pa potem šlo samo navzgor. Potem sem vedela, jaz to želim biti, magisterij je šel gladko čez, bom rekla, da nisem nikjer tako uživala, sploh v šolskem sistemu, ker šolski sistem mi je bil katastrofa in se nisem dobro počutila v njem, ampak ta magisterij je pa meni dal širino. Širino in našla sem svoje mesto v tem. Mm-hmm. Wow, zanimiv ful. Ja. Ja, a si za to, da se lotva danje teme? Dejva za vrat ledino. Ja, tako je. V bistvu je tema spolno nasilje. To je zdaj, meni osebno se zdi zelo pomembno, da se v družbi, v tej tematiki govori, ker je en kup nekih mitov okrog tega, en kup enih stereotipov. Ljudje sploh ne razumajo točno, a ne, kaj je spolno nasilje, kaj to pravzaprav predstavlja. A ne. In se želim tega lotati zato, da se ljudi ozavešča o tej tematiki, morda se bo kdo tudi kaj naučil, a ne, iz tega, in da morda v prihodnosti probamo ta dejanja tudi preprečiti. Z samim zavedanjem, kaj to pravzaprav je, kaj to pomeni. A ne? Ja. Pa Deva, če za štart, kaj spolno nasilje sploh je? Kaj je to? Mogoče bi se samo na kratko navezala na ta zelo dober uvod tvoj, ko si rekel, zdi se, kot da ljudje sploh ne razumemo, za kaj gre. In to je res. In to je ta dinamika. Sploh ne razumemo, za kaj gre. Ne razumemo, kako lahko nekdo to naredi, kaj to konkretno pomeni in ne moremo razumeti vseh teh občutkov zraven, ki se pojavljajo. Naprimer, če v medijih zasledimo kaki udarni prispevek, ne vem, o kaki spolni zlorabi otroka in nas to hote ali pa ne hote nas preplavi z enimi občutki groze, terorija lahko, zgroženosti, nemoči, ker ne moremo nič narediti, lahko tudi enega gnusa in to je en kup, jaz temu rečem, cel koktejl občutkov, ki smo jih deležni preko medijev in ne vemo, kaj z njimi početi. In to je točno to, kar praviš, da razumemo.
ne razumemo vseh teh občutij, a ne? Ker je res nerazumljivo, ker je toliko tega terorja, groze, da je prav nerazumljivo in naši možgani tega ne morejo sprocesirati. Preveč je, a ne? In zdaj, če se navežem na tvoje vprašanje, kaj sploh spolno nasilje, spolna zloraba je, zelo težko je definirati spolno zlorabo in obstaja več različnih definicij spolne zlorabe. Če pa probava posplošiti nekako, da zaobjameva čim širši spekter, pa bova rekla, da je spolna zloraba izjemno težko travmatično izkustvo, ki za celo življenje zaznamuje spolno zlorabljeno osebo. In to ne glede na to, ali je to moški, ali je ženska, ki je spolno zlorabljena, ne glede na starost, ne glede na vero, raso, kje živi, ali je to podeželje, ali mesto. Za celo življenje je to zaznamovana izkušnja. In ne glede na to, ali se je zloraba zgodila enkrat v življenju, da je to bil enkraten dogodek, ali se je ta zloraba dogajala leta, mogoče desetletja, ima hude posledice na posamezniku. In jaz bi želela tukaj še posebej izpostaviti dejstvo, da za spolno zlorabo je vedno in izključno odgovoren samo tisti, ki zlorablja. Žrtev tukaj ni kriva in ne more biti žrtev nikoli odgovorna za spolno zlorabo. Žrtev se ponavadi počuti krivo, osramočeno in nagnusno zaradi tega dejanja, ampak žrtev ni kriva. Ni kriva, da se je to zgodilo in to je krivično, kar se je zgodilo in se ne bi smelo, ker naše telo je sveto in nihče ne sme posegati v naše telo, v našo privatno sfero. In vse, kar je poseg, je zloraba, a ne? Je neko dejanje, ki se ga da obsojati. A ne? Ja, se v bistvu nekako se mi zdi, da kle se dotikamo kar veliko enih mitov okrog tega, ne? Kaj pravzaprav je spolna zloraba. Ne? Ljudje mislijo, ok, spolne zlorabe pride samo takrat, ko pride do nekega fizičnega kontakta, do penetracije recimo, ne? Pa temu sploh ni res, ne? A lahko več poveš o tem? Ja, super za to vprašanje, ker se mi zdi, da bo marsikaj razjasnilo. Spolna zloraba je veliko več kot samo spolni akt, torej nek spolni odnos, ki je nasilo, a ne bomo rekli. Zdaj mogoče v grobem ločimo spolno zlorabo z stikom, torej z telesom, in pa tudi brez stika. Zdaj, če govoriva o spolni zlorabi brez stika, to govoriva o tem, na primer, bom dajala primere, golota, a ne? Da se oče nak sprehaja po hiši, po stanovanju in mali otroci, ne vem, 4, 5, 6, 7 letniki, a ne, vidijo tega očeta, kako se on gol sprehaja. A ne? To za takega malega otroka je preveč. A ne? Potem, sva rekla, golota, besede, nesramne pripombe. A ne? Koliko imamo recimo v splošni družbi seksističnih besed. Otroci, ko odraščajo recimo ob takih starših, so veliko krat zdraben, slišijo. Pa tudi, če niso recimo za isto mizo, da se igrajo v dnevni sobi, starši imajo recimo v kuhinji ali pa v jedilnici neke svoje osebne pogovore in so zelo vulgarni lahko starši. In to je za majhnega otroka zelo velika teža in težke informacije so to za njih. Potem rečva opazovanje otroka, a ne? Med kopanjem, med preoblačenjem, opazovanje otroka v nekih seksualnih pozah, fotografiranje otroka, recimo potem kazanje pornografije in sodelovanje recimo pri gledanju pornografskega materiala. In to je vse spolna zloraba. Čeprav ni stika, čeprav ni dotika, čeprav mogoče ni direktno ena na ena, ampak je lahko v ozadju, lahko je čisto nehote mimo grede.
Zdaj, če pa govoriva o spolni zlorabi z stikom, pa tukaj vključujem od poljubljanja, objemov, dotikov po intimnih predeljih, prisila v neko oralno zadovoljevanje, spolni odnos na suho, torej drgnenje spolovil ob telo druge osebe, recimo ob stegna, ob trebuh, zadnico in tako dalje, potem ustavljanje predmetov, recimo v nožnico, v danko, v zadnjik, lahko samo z prsti, z drugimi predmeti, lahko tudi z penisom, ne na zadnje. Vse to, kar sva zdaj povedala, nama že najbrž sproža ene neprijetne občutke, težke občutke, ko samo govoriva o teh stvarih, pa nimava nobenih slik, nobenih videov, samo govoriva o teh stvarih in je že težko govoriti o tem. Je že en občutek, mal sramu se pojavi, mal gnusa, mal neprijetnega občutka. In zdaj, če se midva samo pogovarjava o tem, pa že dobivava ene telesne senzacije, pa mal je kepa v želodcu, kaj šele nekdo, ki doživi te stvari in ki mogoče doživlja večkrat dnevno ali pa vsak teden ali pa vsak mesec nekaj takega, da je izpostavljen enim takim usiljenim spolnim seksualnim vsebinam. Mm-hmm. Ampak kje, to se vedno sprašujem, ne, kje je tista meja med, ko mi lahko ne, recimo, se nekoga dotikamo, pa je lahko ok, ne, lahko pa ni. In kdaj trčimo do tiste meje, a ne, kje je tista meja, kaj pomeni recimo za neko potencijalno žrtev, kakšne občutke doživlja takrat, ko že čuti zlorabo. Kaj je tist plato, ko rečemo, prišlo je do spolne zlorabe? Jaz bi rekla, da je zelo težko to določiti in meje so včasih zelo, zelo, zelo zabrisane. Bi pa rekla, da ko žrtev začuti nelagodje, ko ji ni prijetno, ko dobi občutek mogoče tudi napadenosti, usiljenosti. Ne vem, lahko že dava tudi en primer nekako enega usiljenega zapeljevanja. Ko en moški ustrajno nagovarja žensko, želi vstopiti v kontakt z njo, se želi z njo pogovarjati, ne želi nič slabega, a ne, konec koncev v enem globalu, ampak je ustrajen in skozi, recimo, piše sporočila, piše maile, kliče in tako dalje. In že taka stvar, pa tukaj ne govorimo o nobenem fizičnem stiku, dotiku, žrtvi povzroči strah, prestrašenost. Kaj bo zdaj ta moški, recimo zdaj stereotipno, naredil? Kako daleč bo lahko šel? A ne? In ko se ženska, recimo, da je ženska kot žrtev, ko se počuti ogroženo, ko se malo boji zase, ko se boji za svoje telo, ko se boji mogoče za svoje življenje, ko je prestrašena, ko čuti strah, ko čuti grozo, ko čuti mogoče tudi zamrznjenost, ker ne ve, kako bi se odzvala, ker njeno telo se samo odzove na nekaj, potem lahko govorimo o tem, da se nekaj za to žensko dogaja in da čuti, ko čuti nelagodje, potem je to jasen znak, da to njej ne paše. Je pa res, da vsi moški si ne dovolijo razumeti, pa si ne dovolijo začutiti ali pa mogoče celo ne morejo začutiti druge osebe, da ji to ne paše in želijo samo zadovoljiti svojo potrebo. In včasih tudi ženska, ko jasno reče, ne želim, želim mir, želim, da me pustiš pri miru, ne želim, da se me dotikaš ne po rokah, ne kjerkoli druge, verjamem, da mi ne želiš nič slabega, ampak ne želim biti v tvoji bližini. In če lahko ženska to reče, že postavi mejo. Je pa res na drugi strani vprašanje, a je ta meja spoštovana? In jaz rečem, ko se meje enega človeka, ene osebe ne spoštujejo, ko nekdo ne spoštuje osebnega prostora, ko nekdo ne spoštuje besedne zavrnitve, recimo, potem imamo tu velik poseg v eno intimo in hitro lahko potem
govorimo tudi ne na zadnje o eni zlorabi, če pa ne o zlorabi tako spolni, pa lahko govorimo vsaj o enem kaznivem dejanju, to je zalezovanje, ki se tudi po zakonu preganja in tudi zalezovanje je kaznivo dejanje. Mhm. Kaj se mi zdi tako ful problematično, ki se dotika tudi nekega mita, ko je žrtov na nek način napadana, ne, ko je neka akcija. Prej si umenila, ne, da žrtev lahko tudi zamrzne, ne, se pravi, da utrpne. Ne. In bi lahko moški rekel, ja, se nič ni rekla, ne, se nič ni rekla, da je karkoli narobe. Ne. Kako bi to razložila? Kaj se takrat žrtvijo dogaja? Ne? Ja, to v bistvu so čisto možganski procesi oziroma procesi, ki se odvijajo v možganih. Mi na te procese žal nimamo vpliva. Gre za to, da ko se dogaja nek travmatičen dogodek, je v možganih, rečemo ji amigdala, sproži določene odzive oziroma sproža neke signale, ker je takrat najbolj aktivna ta amigdala, ko se dogaja nek travmatičen dogodek, ko se dogaja nekaj stresnega. In takrat, ko ta amigdala zazna en stresni dogodek, aktivira avtonomni živčni sistem. Pri avtonomnem živčnem sistemu pa gre za to, da ločimo dve vrsti tega. Eno je simpatični živčni sistem, ki povzroči, da ker mi začutimo eno grozo, eno nevarnost, en strah, nas simpatični živčni sistem aktivira za boj ali beg. Torej začnemo ali se boriti proti potencialni nevarnosti ali pa začnemo bežati od te nevarnosti stran. Torej opremi naše telo z neko aktivno energijo. Torej dobimo energije v noge, da lahko zbežimo stran, dobimo energijo v roke, da se začnemo upirati, torej da odrivamo človeka stran od sebe. Drugi del avtonomnega živčnega sistema je pa parasimpatični del. Ta parasimpatični del pa umirja posameznikovo telo. Torej umirja te stresne situacije. A ne? Tudi če govorimo o travmatičnem dogodku. In ko se zgodi travma, se lahko simpatični del in parasimpatični del vklopita istočasno. Torej, to je isto kot, da če bi hkrati pritiskala na gas in na bremzo. A ne? Kam gremo? Nikamor. In ko se vklopita ta dva sistema, istočasno pride do zamrznitve. Zdaj, mogoče bo pa nekdo rekel, ok, ampak zakaj nekdo se pri nekomu vklopi en del, pri nekomu pa drug del? To ne vemo, ker nimamo nadzora nad tem. In nismo odgovorni, da zbežimo, pa nismo odgovorni, da ne moremo zbežati. Zakaj? Zaradi tega, ker je to nezavedni proces. To se dogaja popolnoma nezavedno in nimamo vpliva na to. To je tako, da čisto nek drug svet prevzame naše telo in naše možgane. In zato vedno rečemo v terapevtskem procesu, da žrtev ni kriva, tudi če ni zbežala, tudi če se ni opirala. V tistem trenutku se ni zmogla. A ne, zaradi tega, ker ji telo ni pustilo. Ni ona ostala zaradi tega, ker bi ji pasalo. Tako kot mogoče laično se razume ali pa bi na prvo žogo nekdo rekel, tako kot si omenil, sej če ji pa ni pasalo, bi pa lahko šla stran. Ne, zaradi tega, ker je telo naredilo svoje, na katero nimamo vpliva. V tistem trenutku, ko se travma dogaja. Kje pa misliš, da prihaja največ do teh spolnih zlorab? V katerem okolju? Zdaj, raziskave kažejo, da je bistveno več spolnih zlorab narejenih oziroma se jih dogaja znotraj družine. Dosti manj spolnih zlorab se zgodi tako, se strani neznanca, ne vem, da hodiš po parku in te nekdo zdaj čaka v enem grmovju in zasede in ko greš mimo, pride zadaj, te zgrabi in opravi tisto, kar je njegov namen. Dosti manj je tega. Ni to izključeno, seveda se dogaja,
ampak statistično gledano je tega bistveno manj. Dosti več je pa spolnih zlorab žal v družinskem okolju. Ravno v tistem okolju, kjer bi moralo biti največ varnosti, največ zaupanja, največ nekega razumevanja, ljubečnosti, pa potem to okolje postane najbolj travmatično okolje, tako kot jaz včasih rečem, kraj zločina. Mm-hmm. V bistvu celo se nekaj prebral, da od 80-90% vseh zlorab se dogaja v domačem okolju. Ne? Res je, res je. To je strašljivo. Ne? To je strašljiv podatek, ja. To je zelo strašljiv podatek in temu dejansko mi pravimo relacijska travma. Torej travma, ki se je zgodila v odnosu, v tistem odnosu, kateri bi mogel biti najbolj čist, najbolj svet, najbolj zavarovan in najbolj varen. Mm-hmm. In to tudi pri žrtvah povzroči največ zmede. Recimo, dejva si predstavljati, da imava tam eno 6-letno punčko, ki jo oče hodi tuširati oziroma hodi z njo, da jo bo skopal, da jo bo umil. In ta deklica zelo zaupa svojemu očetu, ga ima rada, neizmerno rada. Oče je njena svetinja in oče je tisti zaščitnik, oseba, ki jo bo varovala, ob kateri se ne sme tej punčki nič slabega zgoditi. Ampak lahko, a ne, oziroma ko se zgodi, da je ta oče, tudi storilec, je otrok zmeden. Ne ve, kaj se mu dogaja. Ne ve, a je to prav ali ne. Zaupa temu očetu, verjame, da je to, kar oče dela, prav, ampak po drugi strani pa čuti, da nekaj ni v redu. In to otroka zelo, zelo, zelo zmede, ker ne ve, kaj je prav. Čuti, da se nekaj ne dogaja najbolj v redu, da nekaj ni v redu, ampak vseeno zaupa temu očetu, ker je to oče. A ne? Uh-huh. In tukaj so stvari za žrtve, ki so bile spolno zlorabljene se strani družinskega člana, še toliko bolj težje. Ampak zakaj pa pravzaprav prihaja do večino zlorab ravno v domačem družinskem okolju? Kaj bi bil razlog? To bi si želeli vedeti tudi mi strokovnjaki, da bi rekli, aha, to pa to je razlog. Zdaj, tako, če probava pogledati na splošno, veliko storilcev, torej veliko tistih, ki spolno zlorabljajo otroke, ali pa tudi odrasle osebe, je bilo enkrat samih žrtev spolne zlorabe. Lahko spolne zlorabe ali pa katerega drugega nasilja. In kaj se zgodi? Z samim spolnim nasiljem ta storilec preigrava svoje čustvene stiske. Čeprav se to sliši zelo težko, zelo grozno je te stvari slišati, ampak ta storilec ima v sebi toliko enega gnusa, toliko enega sramu in toliko enega strahu, ki ga je od nekod moral dobiti. Zdaj, ali je tam bila ena mama, ki je spolno zlorabljala tega fantka, torej tega storilca kot otroka, lahko pa, da je bila tam ena mama, ki ni opozorila, da se neko nasilje ali pa neka zloraba nad tem fantkom dogaja. In zdaj ta moški, ko odrašča za temi občutki gnusa, sramu in strahu še vedno. In lahko se zgodi, da enkrat pride do, jaz temu rečem, do vrha vsega tega, ko se želi ta človek znebiti teh težkih občutkov, ki jih nosi, ki dejansko tudi niso njegovi, pa ne gre za to, da bi mi tukaj opravičevali koga, a ne? Definitivno seveda, ja. Ne opravičujemo, vsak je odgovoren za svoja vedenja in dejanja, sploh če govorimo o odraslih ljudeh, ampak ti ljudje potem želijo samo odcepiti te grozne občutke, ki jih imajo celo življenje v svojem telesu. In najlažje te stvari naredijo na ta način. Torej, da ponovijo eno travmo, da ponovijo, preigrajo tisto, kar se je njim dogajalo. Mogoče celo na iste načine, in samo zaradi tega, ker si želijo drugačnega razpleta.
ampak z tem svojim vedenjem dejansko zapletajo celotno situacijo. A ne? Mm-hmm. Lahko je pa bila tam, recimo, če dava en drug primer še, lahko pa, da je bila tam ena mama, ki je na fizični ravni zelo skrbela za tega fantka, za tega svojega sina, ni pa bila z njim čustveno povezana. In vse stvari, ki je on imel zadovoljene, so bile zadovoljene na fizični ravni, torej na fizični telesni ravni. Čustveno pa tega ni bilo. In zdaj, ko ta moški odraste, lahko pogreša to čustvenost. Mhm. Ampak zaradi tega, ker mama ni znala vzpostaviti ene čustvene povezanosti, bo ta moški iskal čustveno povezanost pri tistih, pri katerih lahko dobi največ zaupanja. In pri otrocih je to zelo lahko. Seveda. In potem se približajo otroku, naredijo oziroma vodijo celo situacijo na način, da otrok njim zaupa, da imajo tega storilca, če lahko tako rečem, kot edinega prijatelja in ki se dejansko čustveno naveže na njih, ker je to ena čustvena potreba tega storilca, ki mu je manjkala, ko je on sam odraščal. Mm-hmm. Čeprav bomo zdaj rekli, to so sprevržene stvari, ampak pomembno pa je, da mi te stvari razumemo, zakaj do tega pride, ker če mi razumemo, zakaj prihaja do enih stvari, do enih grozot, do enih težkih dogodkov, travmatičnih dogodkov, lahko bolj razumemo in smo manj obsojajoči. In lahko na nek način pomagamo, na nek način lahko iščemo rešitve. Ker če mi dva veva, da je to težava, ki izvira iz čustvenega primankljaja tega storilca, bova mogoče lahko delala, ne vem, ene projekte, karkoli, ki bojo krepili čustvene te vsebine, da bojo mogoče ljudje lahko začutili te stvari. Torej, midva se bova lahko angažirala, da bova preventivno delala na nekih takih stvarih in če midva ne veva, kaj so vzroki, je tudi spremembe ne morava delati. Mm-hmm. A ne? In za vsako spremembo mi potrebujemo ugotoviti, kaj je vzrok za neko dejanje, da potem lahko zdravimo te stvari. Brez ugotovitve vzroka, zakaj pa prihaja do tega, pa mi ne moremo delati sprememb. In zato se mi zdi toliko bolj pomembno, da si se lotil dejansko raziskovanja te teme, da mi dva lahko tukaj rečeva, dejmo mi razumeti, kaj se dogaja. Ker če mi razumemo, kaj se dogaja, potem smo lahko aktivni. Kako lahko to preprečimo, kaj lahko naredimo, kaj lahko preventivno naredimo, če opazimo kake stvari, da se lahko odzovemo primerno in takoj v tistem trenutku. Veš, kaj tako razmišljam? Ko sva omenila družino pa zaupanje, se mi zdi, a ne na tisto vprašanje, ki sem postavil, ne, zakaj se doma tok teh stvari dogaja, ne? Verjetno ravno zaradi tega faktorja, zaupanja. A ne? Res je. Sploh otrok zaupa staršu. A ne? In tle se dogaja verjetno največje manipulacije. Ne? Res je. Mogoče bi dodala v povezavi s tem še en stereotip, ki ni tako redek in sicer, da če žena ne zadovolji spolno svojega moža, se bo ta obrnil k svoji hčeri. A ne? Torej, če spolne potrebe moškega niso zadovoljene, bo on spolno potešitev iskal recimo v svoji hčeri ali pa v svojem sinu. To dejansko ne drži. Je pa res, da najverjetneje so ti storilci čustveno zelo odmaknjeni od teh svojih žen, čustveno se ne povežajo, nimajo čustvenega stika. Vseeno smo pa ljudje tisti, ki rabimo tudi čustven stik. In najlažje je čustveno povezanost dobiti pri otroku. A ne? Torej, tako kot sva že rekla, zaradi zaupanja, zaradi tega, ker se staršu verjame, ker se sledi staršu, ker verjamemo staršu, da dela dobro to, kar dela. In tukaj se mi zdi pomembno tudi izpostaviti skrivnosti. A ne? Zdaj, če predpostavljava, da se spolna zloraba dogaja v družini, bo ta oče lahko z eno hudo manipulacijo rekel,
veš, vse si ti kriva, a ne, vse si ti prišla v kopalnico, ko sem, ne vem, jaz tam bil se tuširal, čeprav je on bil tisti, ki je poklical hčero, da mu poda tužgel, a ne, ali pa ne vem, gobico za umivanje. In torej kriv, da bo lahko preneso na tega otroka, po drugi strani bo pa rekel, če komu poveš, ne bomo več mi kot družina. A ne? Boš ti kriva in boš ti odgovorna, če se nam kaj zgodi, oziroma če se bo družina razdrla. In lahko mogoče nekateri storilci tudi grozijo s tem, da bodo poškodovali druge družinske člane, če bo ta punčka karkoli kaj povedala. In tukaj so grozne manipulacije, lahko težke manipulacije. In kaj je paradoks? Otrok sledi. Mm-hmm. Ker otrok verjame temu očetu. In zato je mogoče toliko težje, a ne, vse skupaj. In priti do enih odkritih stvari, ugotoviti ene stvari, ker mogoče včasih deluje, kot da otrok sodeluje pri tem. Yeah. Ampak potrebno se zavedati, da otrok nima odraslega, razumskega razmišljanja. A ne? In otrok bo vedno na strani staršev. A ne, ker starši so svetinje. Uh-huh. A ni nora, da v bistvu lahko še celo v odraslo dobo, a ne, ti isti občutki obstajajo še vedno, ne vem, pri 30-ih, 40-ih letih neke osebe, ki je bila spolno zlorabljena strani staršev. A ne. In celo se dogaja, ne, sem slišal en primer, da mama, ki je bila zlorabljena strani očeta, je vsak vikend vozila svojega otroka tja. A ne. In to se mi zdi tako, ne želim karkoli obsojati, to daleč od tega, ampak koliko lahko v bistvu potlačimo te neke občutke in kaj se vse tam pravzaprav skriva, ne, vse spodi. Ne. Ja, tukaj bi bilo prvo vprašanje, a ta mama je sploh ozavestila, da se je njej dogajala spolna zloraba v otroštvu. Mm-hmm. Zdaj, to, da je ona mogoče predpostavljava, da je ona potlačila to svojo izkušnjo, tega ona ni naredila zavestno. Ampak to se naredi nezavedno, da lahko oseba sploh preživi. Če predpostavljava, da je ta mama, ne vem, pri 8 letih doživela spolno zlorabo, ona je mogla to spolno zlorabo potlačiti, da je lahko živela naprej. In to je en pomembnih obrambnih mehanizmov, ki ga dejansko prakticirajo žrtve, da lahko preživijo. Ker če bi si ta punčka dovolila tekom odraščanja čutiti vse te občutke, ki jih je čutila ob zlorabi, torej sram, gnus, strah, prezir, jezo, ti občutki so lahko tako razdiralni, da psihično ne preživiš. In to je samo eden izmed teh obrambnih mehanizmov, poznamo jih veliko več, a ne? Če mogoče samo enih par naštejem, racionaliziranje, a ne? Vse je bil pijan, vse si ni mogel pomagati, a ne? Razumemo te stvari, je bil nepredvidljiv, ni vedel, kaj se dogaja sploh, pa to vemo, da ni res, a ne? Potem, vse se to ne dogaja samo meni, vse to se dogaja tudi drugim puncem, pa kaj? A ne? Torej, ena distanca do tega. A ne? Potem, druga stvar bi lahko bila mogoče humor, tak ciničen humor. In ljudje se zelo veliko zatekajo v humor, ki je smešen, ko ga slišiš, ampak po drugi strani pa ima neko čudno konotacijo. Ti da je tudi neke take čudne občutke, a ne? Res je, čudne občutke ti da, to je podobno kot smeh na pogrebu, a ne? Vse bi se smejal, ampak nek zadržek pa je. In ta smeh oziroma humor je nekako en znak, da se narabimo jokati, narabimo solz. Smejimo se, da narabimo jokati. Ker če jokamo, potem se lahko rane razprejo in to pa boli in to krvavi. A ne? Lahko gremo tudi v kaki, ne vem, verski fanatizem. Torej, Bog je tako hotel. A ne? Jaz moram sprejeti tisto, kar mi je Bog naložil.
da pač jaz moram nositi. A ne? Lahko gremo tudi v to, se mi nišče ne bo verjel. Boljše, da pozabim. In mogoče tudi okolica lahko nagovarja ali pa iz okolice, v kateri živimo, recimo, lahko začutimo, ali je dobro govoriti o teh stvarih ali ne. Mogoče se v naši vasi, v kateri smo odraščali, že zgodilo nekaj takega mogoče in so vsi vaščani rekli, jo, vse to si je pa otrok zmislo. A ne? In če mi vemo, a ne, če smo slišali te zgodbe, boljše, da smo tiho, ker nam noben ne bo verjel. In zelo boleče je, recimo zdaj, če se še malo naprej navežem, zelo boleče je, ko otrok doživi dvojno izdajstvo v družini. Torej, spolno zlorabo recimo se strani ali očeta, ali strica, ali detka, kogarkoli. Če ne zlorabljajoč starš, ne verjame. To je pa toliko hudo izdajstvo, ki ima še spet ene druge razsežnosti. Dodatne travme, a ne? Dodatne travme. Dodatne travme. Nezmožnost zaupanja, občutek zapuščenosti, zavrženosti, da jaz nič ne štejem, moje mnenje nič ne šteje, kar se mi je zgodilo, ni nič vredno. A ne? In da si predstavlja, kako je odraščati enemu otroku ob teh občutkih. Pošastno. In taka žrtva verjetno kasneje spregovori tudi, a ne, v teh zadevah. Ne? Oziroma, dolg časa lahko moči, a ne, ker si to krivdo nase daje. Ne? Res je. Nedolgo nazaj sem tako čist naključno zasledila, da ena tretjina žrtev spolnih zlorab to svojo izkušnjo nese v grob. Sploh ne povejo, nikoli v življenju ne povejo nikomor. In skozi nosijo to breme zlorabe, to travmo se sabo in jim zapaca dejansko celo življenje. Bom rekla, da tiste žrtve, ki kadarkoli, v kateremkoli obdobju svojega življenja povedo vsaj eni osebi, so zmagovalci. Pa tudi, če je to po 50 letih, nima veze. Ko žrtev zbere pogum, pove, kaj se je zgodilo, se s tem razgali, odpre se, postane ranljiva in tvega, ogromno tvega s tem, a bom jaz, ko se bom odprla nekomu, spet ranjena, ker enkrat sem že bila. In zaradi te izkušnje, ko ne želimo ponovno traumatizirati, ljudi oziroma se ti ljudje nočejo ponovno traumatizirati, kar je popolnoma logična zadeva, težje spregovorijo o teh stvarih. Sploh, če mogoče nimajo tako varnega in zaupnega okolja. Bolje še pa to bistveno težje. Ampak kam pa se običajno obrne žrtev po pomoč oziroma komu prvo pove? Maš kake izkušnje s tem? To je čisto odvisno ravno od tega, kake ljudi ima ta žrtev okoli sebe. Zdaj, če je posledica spolne zlorabe izrazito nezaupanje, potem ta žrtev ne bo imela veliko potencijala, da si najde ene zaupne ljudi okoli sebe. Zaradi tega, ker že prihaja z enim izhodiščem nezaupanja, se ne navezuje in ne vzpostavlja tu globokih odnosov, niti prijateljskih, niti partnerskih. Zakaj? Zaradi tega, ker je to prenevarno za žrtvino psiho. In zdaj, če ta oseba nima neke socialne mreže, ki bi bila varna, potem je vse dejansko na tej žrtvi, a ne? Koliko ona sama ozavesti, da potrebuje pomoč, da to vpliva na njo in tudi, če nima varnega okolja, bo poiskala eno strokovno pomoč. Ali bo povedala, ne vem, na centru za socialno delo, ali bo povedala v šoli, na fakulteti, ali bo povedala psihoterapevtu, bo prišla na psihoterapijo, pa bo povedala. Ampak ponavadi žrtve ne pridejo toliko, a ne, z enim paketom že, ozaveščenim, ampak vsaj v moji praksi je tako, da jaz ugotovim zlorabe naknadno. Se pravi, preko procesa. Preko procesa, preko procesa, ker ponavadi pridejo, jaz temu rečem, z nekimi klasičnimi težavami. A ne, kaj so to recimo? Recimo,
težave v službi, ne moramo se sprostiti. Potem partnerski odnos, nekaj je začelo škripati, pa ne vemo kaj, ne počutimo se dobro v svojem telesu, smo tesnobni, imamo občutke depresivnosti, nimamo volje. V glavnem, jaz temu rečem, eni plašči so to, a ne? Ali pa če strokovno rečemo, to so afektivni psihični konstrukti, torej en plašč, ki pokriva tisto gmoto, težko gmoto, ki je spodaj pod tem. In klienti ponavadi pridejo res za čist, bi rekli, klasičnimi težavami in potem vedno bolj, ko odpiramo te plašče, en plašč za drugim, a pa tako, če rečeva, da imava eno čebulo, a ne, in jo začneva lepo slačiti, a ne, en kolobar za drugim kolobarjem, pa pride do sredine. In zelo veliko klientov šele na terapiji ugotovi, da so bili žrtev spolne zlorabe. To je mogoče en taki praktični vidik tega, kar sva se prej pogovarjala, da jih veliko sploh ne ve, da se jim je spolna zloraba zgodila, tako kot v tem primeru, ki si ga omenil, te mamice. A ne? In so ti trenutki za klijente dost težki. Ker niti niso vedli, niso imeli v zavestnem delu, da se jim je to dejansko zgodilo. In imajo občutek, da se jim je življenje sesulo. Prišli so zaradi, ne vem, tesnobe, dobili so pa nek nov uvid v nekaj še hujšega. V bistvu pogled v hude rane, ne? Res je. In, ja, in kako se v bistvu ti lotaš tega s svojimi klienti, ko pride do tega spoznanja? Kakšen je proces pri tebi? Kako to obravnavaš? Na kakšen način? A se mogoče obravnava takrat kaj spremeni? Ne vem. Zdaj, najbolj pomembno je, da ko pridemo do te točke, da ugotovimo, da je šlo za eno spolno zlorabo, je potrebno dati klientu čas, da to sprocesira, da začuti, kaj se je dejansko sploh zgodilo. Kot terapevtka moram biti pripravljena na vse. Moram biti pripravljena slišati vse. Vse podrobnosti, kaj se je zgodilo, na kak način se je zgodilo. Ko se začnejo spomini prebujati, se lahko prebujajo v določenih izsekih. In ponavadi ni celotne slike tega. Je mogoče samo en, ne vem, senzorični spomin, ne vem, ali en nek von pride, ali vidimo nekaj, imamo eno sliko, ampak je zelo popačena in rabimo dejansko narediti celotno integracijo teh stvari, ker značilnost travme je, da nimamo celotne jasne slike o tem dogodku. In torej, pozorni moramo biti na to, kaj se je vse dogajalo in da tudi, če klient gre v eno grafiko, da želi do potankosti razložiti, mu moramo to pustiti. Žrtvam nikoli ne rečemo, da so one krive, ker niso prijavile ali pa ker niso zbežale. Nikoli. Nikoli ne sprašujemo žrtev zakaj. Zaradi tega, ker ima ta zakaj, eno tako negativno obsojajočo konotacijo in nikoli ne sprašujemo, zakaj. Ne govorimo grdo o storilcu, ampak obsojamo vedenje, ker če je storilec oče, je to še vseeno svetinja. In lahko zaščiti v bistvu, ne? In se zapre spet. Tako, in se zapre in se ne bo več odprla. In kakor hitro mi rečemo, ne vem, bom za en res banalen primer dala, joj, gospa, sej veste, drugi imajo še pa hujše težave kot vi, a ne? Groza. Grozljivka, ja. A ne? Ponovna traumatizacija oziroma retraumatizacija, še nekdo, ki mi ni verjel, še nekdo, kjer nimam prostora, a ne? In vedno smo spoštljivi do teh klientov. Če želijo govoriti, naj govorijo, če želijo biti tiho, naj bodo tiho. In samo sedimo ob njih, samo čutimo z njimi, ker nekomu je to lahko že čisto dovolj. Ker je samo v stiku za svojimi čutenji in solze lahko samo lijejo. In mi smo tam, da samo damo robček. To je vse. In da zdržimo za eno stisko.
Potem pa, ko se začne ta proces, pa vedno gremo gledati na te nivoje, kot sva na začetku že malo omenjala, torej kognitivni nivo, čustven nivo, pa telesni nivo. In skušam povezovati te nivoje oziroma te dejavnike. Zdaj, če govoriva o kognitivni ravni, o čem sploh govoriva? Govoriva o tem, da se je nekdo odločil priti na terapijo, pa spregovoriti o teh stvarih, si dopustiti, da ti spomini pridejo in jih dejansko izpostaviti. To je zelo velik pogum. Torej, potem ozaveščati o tem, da je to bila zloraba. Ovrednotiti, da je to spolna zloraba. In pomembno je, da klient sam prizna oziroma pove na glas, zgodila se mi je spolna zloraba. Tukaj se klienti ponavadi najbolj zlomijo, ko si priznajo, da se jim je dejansko zgodila ena huda, velika, težka krivica in da se jim je zgodila spolna zloraba. Potem v kognitivnem delu gledamo na to, da delamo povezavo sedanjost in preteklost. Ker če bi skozi bili v eni pretekli tej traumatični izkušnji, je to preveč. In vedno dajemo to odgovornost, danes vi lahko naredite drugače. Danes bi se vi lahko odzivala drugače. Takrat se niste mogla. Telo vam ni dalo. Psiha vam ni dala. Vaš možganski odziv, nevrološki odziv je zablokiral, niste vi kriva. Torej, razumsko jim povedati ene stvari. Potem na čustveni ravni pa lahko govoriva o teh čustvih, ki se prebujajo. Jeza, krivda, gnus, sram, prezir tudi. In dejansko to kombiniramo z kognitivno z kognitivnim nivojem oziroma ravnjo. Pa potem definitivno vključiti tudi telesno komponento. Torej, kaj se na telesu dogaja? Ker lahko nekdo, ko govori o spolni zlorabi, telesno zamrzne. Se zopet zgodi nekaj takega. To se potem povezuje, torej vse te tri komponente oziroma dejavniki, torej kognitivni, čustveni in telesni, se potem povezuje in vedno znova. In vedno gre za neko spiralo. Torej, imamo občutek, da se ponavljamo v eni stvarih, ampak tako kot je spirala narejena, vedno gremo en nivo višje. Eno stopnjo višje. Čeprav imamo občutek, da na vsakem srečanju terapevtskem govorimo o enih in istih stvarih, ampak ni res, vedno na drugačen način. In vedno znova, vedno bolj, ko to ponavljamo, bolj se travma čisti. Res pa je, da včasih moramo opozoriti kliente, ko se lotimo teh traumatičnih izkušenj, recimo spolne zlorabe, da se lahko zgodi, da bojo imeli občutek, da grejo na slabše. Zakaj? Zaradi tega, ker se bo v terapevtskem procesu začelo vse na novo odpirati tisto, kar je 20 let mogoče spalo. In se bo začelo odpirati in bojo imeli klienti občutek, moje življenje je pa zdaj katastrofa, dušim se, ne zmorem tega prenašati. In jaz tukaj vedno spodbujam, je občutek, da gremo en korak nazaj, ampak gremo dva naprej, ko ustrajamo. In zato je ta spiralni proces. Imamo občutek, da gremo malo nazaj, ampak vedno, ko se soočimo z temi občutki travme, vedno znova, ko se soočamo, s temi očistimo. In z vsemi telesnimi senzacijami, z telesnimi odzivi, ki pridejo z tem čiščenjem, torej solze recimo, to so največji anestetik. Solze čistijo, solze zdravijo. In ko človek na celotnem telesu, torej na razumski ravni, na čustveni ravni in na celotnem telesu doživi, podoživi vse to skupaj, takrat se začne rast, takrat se začne napredek. Takrat lahko naredimo nekaj drugač. Ampak koliko časa klient potrebuje, da pride do tega trenutka? To je čisto odvisno. Čisto odvisno, koliko je ta izkušnja potlačena, čisto odvisno, koliko ta izkušnja vpliva na njegovo življenje, recimo službeno, karierno,
prijateljsko, partnersko. Nekateri lahko zelo hitro pridejo do teh ugotovitev, kaj se jim je dogajalo in da je to bila spolna zloraba. Nekateri rabijo pa mogoče več let. A ne? In ni nekega določenega časovnega obdobja, koliko časa tudi potem ljudje potrebujejo, da pridejo, da lahko rečejo, da predelajo svojo travmo. Ni. In to je odvisno od vsakega posameznika, ker nimamo vsi iste poti celjenja, nimamo iste poti zdravljenja, nismo vsi enako pripravljeni se vedno znova soočati z temi travmatičnimi izkušnjami, težkimi občutji, ki sodijo tukaj zraven. In mogoče nekdo bo odprl to svojo rano in jo bo imel odprto nekaj časa in se z njo sploh ne bo ukvarjal, ker ne bo zmogel. In to je čisto ok, to je njegov proces. In kakor hitro bi mi silili, pa probali forsirati, ne? Pa v spomine se vračati z klienti, kaj naredimo? Še eno zlorabo. Ja. In zato je potrebno imeti občutek, slediti klientom. In jaz vedno rečem, vi sedite za volanom, jaz sem samo vaša sopotnica. Vi boste rekla, ali pa naredila, ali bova zavili v levo, ali bova zavili v desno, ali se bova peljali naravnost. Vi usmerjate celoten proces. Jaz sem samo zraven. Jaz samo hodim ob vas oziroma se vozim ob vas, če obdržim to metaforo. In sem za vas tukaj, kome boste potrebovali. Vedno in niso sami v tem. In ne rabijo biti sami v tem. Ja, res je. Veš, kaj se še ful sprašujem, eno tako stvar, ki mi zelo uči, pa všesa gre. Tako spet en mit, ne? In sicer sprašujem se, zakaj nekateri zelo radi obsodijo žrtev namesto rablja. To ponovato ob kakšnih novicah šokantnih, ki pridejo ven, ne? Pa reče, ja, zakaj se je pa oblekla tako, a ne? Se je sama izzivala, ne? Zakaj misliš, da v bistvu imamo eno tako prepričanje, da mora biti žrtev kriva za to? Lažje je. Ja. Lažje je reči, ona je kriva in zaključi zgodbo in zaključi debato. A ne, tako kot sva že danes večkrat omenjala, težko je samo že poslušati o enih stvarih. In najlažje je reči, ok, ona je kriva, tako se je oblekla, vidni dokazi so, imela je hudo kratko mini krilo, šla je zvečer ob 10:00 ven, ja kaj je pa drugega pričakovala. In zgodba se za ljudi zaključi. To je ena stvar, druga stvar pa je to nerazumevanje. Tako kot sva ga že danes tudi omenila. Ko ne razumemo enih stvari, bomo hitro lahko dali eno obsodbo. Je pa res, da če se navežem ravno na ta primer, ki si ga izpostavil, torej ona je kriva, izzivalno se je oblačila, zvečer je šla, ne vem, po parku, v soboto zvečer. Jaz bom rekla, žrtev nikoli ni tista, ki spodbuja spolno zlorabo. Nikoli. Pa tudi, če bi naga šla po celem parku, če ona reče ne, je to ne in ga je treba sveto upoštevati. Zdaj, če ponazoriva z enim takim primerom, zanimivim, če se mi dva sprehodiva mimo ene izložbe v eni trgovini, kjer so tiste lutke fantastično lepo urejene. Lepi dizajni, elegantni dizajni na lutki, ne? Torej lepe obleke. In Mira bova rekla nič, greva mi dva ulamat v to trgovino, pa bova mi dva vzela te lutke, ki so tako lepo oblečene. In pa pride policija in mi dva bova rekla, ja, vse so oni krivi, zakaj pa oni delajo take lepe izložbe? A ne? Se začuti, a ne? Nihče, a ne, nima pravice posegati v naše telo. In tudi, tako kot pravim, a ne, če gre ženska gola po ulici, nihče nima pravice se dotikati in prihajati v njeno telo.
Ampak kaj pa lahko naredimo, recimo, kot družba, da bi te stereotipe, te mite začeli spreminjati? Jaz bom rekla tako, kot zdaj ti delaš. Okay. Čim več govoriti o teh stvarih. Ja. Poglobljeno, globoko, direktno, ponazoriti z kakimi res primeri in odkrito, brez zadržkov, govoriti o tem. Druge možnosti jaz tukaj ne vidim, ker vedno je tako, da če nekdo ne bo hotel razumeti, ne bo razumel. Ampak če bomo pa večkrat ponavljali, če bo ljudi večkrat izpostavljeni tem temam in tem razlagam, kaj se dogaja dejansko, pa imajo več možnosti, da spremenijo prepričanje. Če pa jim mi teh možnosti ne ponudimo, pa ostajajo v svojem prepričanju. Tako. To se meni zdi čisto logična zadeva, a ne? Ker, ne vem, če mi dva gledava vsako jutro črno kroniko, a ne, bova nafilana za črno kroniko. Mm-hmm. Če pa bo ta črna kronika enkrat začela dajati ene lepe novice, pozitivne novice, bova pa nafilana s tem. Mm-hmm. In jaz rečem, druge možnosti ni kot samo zaveščati, samo govoriti, ne usiljeno, a ne, da se potem nekaj usiljuje ljudem, pa prodaja ljudem, ampak na čim več različnih lokacij, mest, na spletu ali ne vem, kjerkoli v časopisih, da se začne o teh stvarih res konkretno z enim občutkom ozaveščati. Mm-hmm. Ker vse je, zdaj sploh, če so recimo nekateri ljudje bolj dovzetni, a ne, za te novice, trače in te stvari, bodo brali, a ne, te stvari. In jaz rečem, čim več govoriti, pisati o teh stvarih. Veš kaj, sem tako malo pomislil, a ne, recimo za to osebo, ki sem prej omenil, ki obsodi žrtev, ne, pa si naštela pač nevedenje, oziroma pač neznanje, pa lažje, a ne, a je možno, da taka oseba podoživi neko svojo lastno izkušnjo podobno in zaradi tega reče, ker seveda še ni pripravljena tega sprejeti, a ne, raj obsodi tisto osebo in v bistvu v resnici obsodi sebe. Ne? Res je, tudi to je možno. Tudi to je možno. Ni v stiku sama sabo, a ne? Ta oseba, ko obsodi. A ne? In lahko se ta oseba počuti v resnici nagnusno, umazano in bo tudi take ljudi, ki se jim isto dogaja, isto obsodila z enim gnusom, prezirom, sramom in jih kar zaliva. A ne? In zopet prideva do tega, kako nekdo želi svojo čustveno stisko preigravati. A ne? Tako kot sva prej govorila o storilcih, isto. A ne? Torej žrtev, ena žrtev, recimo, ki obsoja drugo žrtev, bo lahko samo to preigravala. Ja, si gnusna, si taka šla ven, da te ni sram. A ne? Ok, koliko je to spet eno preigravanje in želja po nekem drugačnem razpletu. Ker vedno, ko preigravamo svoje čustvene stiske, jih preigravamo tako dolgo, dokler ne doživimo drugačnega razpleta. Ja. A ne? In to je na zelo podoben način. Ja, to je ful zanimivo. No? Te obsodbe, jaz recimo sam pri sebi se ful, a ne, ozaveščam. Jih ozaveščam, ne, se pravi, jih probam prepoznavati, kot ko jih dajem, a ne, in se vedno vprašam, ok, kaj je tukaj mojega, ne, zakaj jaz tukaj zdaj obsojam, ne, nekoga, ne, kaj to pove o meni, ne? In vedno probam pač neko introspekcijo, a ne, narediti in iti vase in se poglobiti v to, a ne, tako da ja, Kle recimo vidim tako na dolgi rok za družbo, a ne, pač neko rešitev, a ne, da se uspejo ljudje pač obrniti vase. Ja, to je zelo dobra pot, se mi pa zdi kar težka. Ja. Zelo, zelo težka, bi si pa tega vsi želeli, definitivno, da vsak zmore pogledati malo vase, kaj je moja prtljaga, kaj so moja bremena, katera bremena jaz delim naprej, kako jaz bremenim druge ljudi. Čeprav je pa to tako, kot sva že danes večkrat omenila, zelo težko. Najtežje je pogledati vase. Zelo enostavno je kazati s prstom, ampak ko pa enkrat
se odločiš pogledati vase, pa vidiš, da je to zelo zahtevno delo, hard work. A ne? In lahko je to za nekoga preveč. Res je. En primer me zanima še, bi ti ga rad povedal. Recimo, sta mož pa žena. In sta recimo skupaj že enih 30 let, oziroma 10 do 20 let recimo, sta tam med 30 pa 40 stara in v nekem trenutku žena ugotovi, da je bila spolno zlorabljena, pač že prej. Kaj to pomeni za moža? Kako lahko mož stoji taki osebi, ženi, ob strani? Kako se mož lahko sploh sooča z njegovimi občutki ob tem, ko ima žena take občutke, taka izkustva? Kaj to pomeni? Kako lahko malo razložiš te relacije? Kaj to me je ful zanimalo. Ja, zdaj, če razmišljava, kdaj je ta gospa ugotovila, da se je v njej nekaj prebudilo. A ne? Zdaj, če predpostavljava, da je ta gospa recimo vedela za spolno zlorabo že prej, da je možu tako na začetku zveze povedala, da ima tako travmatično izkušnjo ali pa ne vem, še pred zakonom, ali predpostavljava, da je to tekom, ne vem, po 5 letih ali pa po 10 letih zakona prišlo kar naenkrat na plano. Ne? Zdaj, če je to prišlo kar naenkrat na plano, ponavadi pridejo taki pari in rečejo, za mojo ženo se pa nekaj dogaja, nekaj se je z njo zgodilo, spremenila se je. Ne vem, med spolnim odnosom ne čutim njene povezanosti. Ona kar pade v jok po spolnem odnosu, doživi paničen napad, me odriva stran, ne vem, kaj jaz delam narobe. A ne? Ponavadi so terapevtske zgodbe na ta način, ko se kar naenkrat v partnerskem ali pa v zakonskem odnosu nekaj spremeni, kar naenkrat je nekaj prišlo in zdaj mož ne ve, kaj se dogaja, a je z njim kaj narobe, kaj on dela narobe in kako naj pomaga ženi. In zdaj, kaj se je mogoče, da najprej povem, kaj se je za ženo zgodilo. Žena lahko preko senzorike dobi ene spomine, ene flashbacke, temu rečemo, a ne, vsiljive spomine, mogoče preko dotika. Mož se je dotakne na en tak način, pa je lahko to zelo ljubeč mož, zvest mož, spoštljiv mož, nežen mož, a ne, ki bi vse dal za svojo ženo. Ampak se je pri enem spolnem odnosu dotakne, ne vem, da jo zgrabi za zapestja, pa ne zdaj neka groba spolnost, ampak da jo prime za zapestja. In to ženo lahko nezavedno vrže v izkušnjo spolne zlorabe. In kaj bo ona naredila? A ne? Lahko doživi panični napad, lahko doživi paniko, a ne? Lahko zamrzne, tako kot je mogoče pri zlorabi zamrzela. In mož to začuti. Ona zgine, nje več ni. In on ima občutek, da nje tukaj ni in ne more imeti z njo spolnega odnosa, ker jo začuti. A ne? Zdaj, te dinamike flashbackov, a ne, so lahko dvojne. Ti flashbacki se najbolj prebudijo tik pred orgazmom. To je pomembno vedeti. A ne? Takrat, ko je spolna sila najmočnejša. In lahko gre po dveh poteh. Ali žena, na primer, ki je bila spolno zlorabljena, da se bo najbolj vzburila, si lahko prikliče slike spolne zlorabe. In jo bo položaj spolne zlorabe najbolj vzburil. Ali pa gre po drugi poti, da ko je ona v tistem položaju, v katerem je bila spolno zlorabljena, zamrzne. In tukaj spet govoriva o simpatiku in parasimpatiku, torej spet o živčnem sistemu, torej avtonomnem živčnem sistemu. In tukaj spet nimamo kontrole nad tem. Ne? Ali nas vzburijo slike, senzacije same spolne zlorabe in je to v bistvu najmočnejša sila v spolnem odnosu, da se dejansko spomnimo dotika, spomnimo se besede, ki nam jih je
oseba, torej storilec, izrekel, in točno tiste besede bomo želeli slišati med spolnim odnosom, ker nas bojo najbolj vzburile. Kar je mogoče nerazumljivo, ampak to se vse dogaja na nezavedni ravni. A ne? In zakaj se to dogaja? Ker si želimo drugačne razrešitve. Ker si želimo, da bi se razpletlo drugače. A ne? In zdaj, če se vrnem pa na to tvoje vprašanje, kaj lahko mož naredi? Najbolj pomembno je, da je ob ženi. Da jo sliši, da ji da prostor, da mu poskuša povedati, kaj se z njo dogaja. Mogoče ona sploh ne bo imela besed za to. In da ni obsojajoč, da ni on tak, ko bo rekel, ok, še svojih zakonskih dolžnosti ne moraš opravljati, a ne, pol si pa slaba žena, a ne. In da je tam za njo in da čuti njeno spremembo. Da začuti, kaj se z njo dogaja in da dejansko poiščete pomoč, ker sama dva bosta zelo, zelo, zelo težko. A ne? Zakaj? Zaradi tega, ker ne hote se možu naseli občutek nesposobnosti. In lahko se mu naseli občutek, da je nesposoben zadovoljiti svojo ženo. In to je za moškega zelo veliko razočaranje in globoka prizadetost. Tako kot nek občutek nemoči, tako ko sem pomislil zdaj, ne? Neka nemoč, ja. Nemoč, ne moreš pomagati. Ne moreš pomagati, ja. Ne veš, kaj se v njej dogaja, mogoče niti ona sama ne ve, kaj se z njo dogaja. In enostavno ostaneš brez informacij. Mm-hmm. Torej nevednost, ne veš, a ne? In to je tudi dinamika spolne zlorabe, a ne? Mm-hmm. In zanimivo, kako vso to vzdušje spolne zlorabe prodira v vse možne sfere, a ne? In lahko ljudje doživijo taka občutja, ki so značilna res za spolno zlorabo. In najbolj pomembno je, da če imamo tak par na terapiji, da gospodu povemo, da ni on tisti, ki je kriv. In tudi, če mu žena pove, imela sem občutek, kot da si ti tisti storilec. To se lahko za moškega zelo, zelo, zelo težke besede. Mm-hmm. Dajva si zamisli, kako se bo potem en moški, ko bosta spet si želela nežnosti, si želela spolnega odnosa, kako se bo sprostil. Nemogoče. A ne? Mm-hmm. In potem bo pa ona tista, ki bo prevzela tisto krivdo in se spet krivda preigrava sem pa tja, pa sem pa tja. A ne? In pomembno je, da gospoda razbremenimo tega in da on ni kriv za to, kaj se je njej zgodilo in da on je samo prebudil nekaj starega, nekaj bolečega, ne hote, ni on tega hotel, ampak samo prebudilo se je nekaj in ponavadi se to prebudi z namenom, da se to v tem partnerskem odnosu razreši, a ne, da se da tukaj nova dinamika, nova dimenzija odnosa. A ne, torej, neka stiska, neka travma, neka težava je prišla v najin odnos, ampak spet z namenom razrešitve. Kot sva že prej malo omenjala, da ponavljamo stvari tako dolgo, dokler se ne razrešijo. Uh-huh. In jaz rečem tudi takim parom, to je vajna nova priložnost, da se povežata na čisto drug način, da se spoznata na drug način, da se začutita na drug način in da se lahko ljubita na tisoč in en način. A ne? Mm-hmm. V bistvu je čist novo dinamiko v odnosu lahko doprinese, če sta oba odprta za to, da se razrešuje. A ne? Čim pa nekdo šepa oziroma mogoče nima moči, ne, iti v to rano, to bolečina, pa mogoče ni najlepša popotnica za naprej, ne? Ampak če pa sta, je pa lahko to se odnos izredno poglobi. Ne? Neverjetno. Ja. In tukaj je priložnost za rast. Mm-hmm. A ne? Skupaj v enem novem odnosu, v enem zaupnem, spoštljivem odnosu in lahko se spremeni. A ne? Mm-hmm. Vedno je možnost za spremembe, in vedno je možnost, da naredimo nekaj zase, da naredimo nekaj drugač, ker lahko pa imamo tudi eno drugo dinamiko pri žrtvah spolnih zlorab in sicer, da ostajajo v vlogi žrtve. Mm-hmm.
To je pa spet njihova odgovornost, kaj dejansko bodo s to izkušnjo naredile. In lahko so te žrtve spolnih zlorab žrtve na vseh različnih področjih. Meni se dogaja taka krivica, pa prijateljica me je spet izdala, pa spet ta partner me je zapustil, pa vse upe sem dajala v njega, on je pa tak in tak in spet mi je to naredil, pa meni se nikoli ne bo posrečilo v življenju, pa službe ne najdem, pa drugi so krivi recimo, a ne, da jaz službe ne najdem, ali pa sem jaz kriva, ker sem premalo izobražena, ker se ne oblečem dobro na razgovor, ne vem, take težke stvari, ki si jih kar vlečemo nase, a ne. In to je pa potem tudi ta odgovornost, a ne, kaj lahko jaz za svojim življenjem naredim, a se skozi kopljem noter v tisti pesek, v tisto živo mivko in niti probam ne migati, pa se ven skopati. Mm-hmm. Ker tudi, če imamo izkušnjo spolne zlorabe, moramo vedeti, da spolna zloraba nismo mi. Nismo mi tisti, ki smo spolna zloraba, ampak nam se je to zgodilo. Mm-hmm. To je naša izkušnja. In mi lahko pridemo močnejši iz te izkušnje. Čeprav se to mogoče sliši malo kontradiktorno, ampak naša odgovornost je, kaj bomo s tem naredili. Ali bomo stalna žrtev drugih ljudi, ali pa bomo do drugih taki, da bomo druge delali žrtve, a ne, v našem odnosu, ali bomo rekli, ok, to se mi je zgodilo, krivica je. Moram preboleti, moram izjokati, moram izžalovati, moram se soočiti s to bolečino, ker samo z bolečino lahko zrastem. To se vedno spomnim, ko se omeni bolečino, ne? Je že Buda rekel, bolečina vedno bo, ne, v življenju, ne? Ampak samo trpljenje pa izbereš sam. Ne? Takrat se odločiš ti, ali bo ta bolečina ostala, ne? Yeah. Ali bo to šlo v trpljenje, se pravi vlogo žrtve, ali boš s tem nekaj naredil. Res je, res je. Je pa res težko to, a ne? Sploh, če je grozen bolje. Grozno težko, grozno težko, tako kot sva že danes omenjala večkrat, sploh, če ni nekega spodbudnega okolja, sploh, če ni psihične stabilnosti, sploh, če ni ideje, kako se tega sploh lotiti, ampak, če imamo vsaj malo misli usmerjene v to, da bi bilo super nekaj narediti s to našo izkušnjo, bodo žrtve našle možnost oziroma našle pot vedno. In jaz bom rekla, ni nujno, da je to vedno in izključno samo terapevtski proces. Lahko pa dobimo eno krasno prijateljico, a ne? Pa mogoče z to prijateljico prvi korak naredimo, a ne? In potem vidimo, kaj rabimo, kaj potrebujemo. Seveda, psihoterapija je tista, ki omogoča na nekem višjem nivoju razreševanja teh stvari, ampak ni pa to samo edina in izključna zadeva, da zdaj ne bi kdo mislil, da samo za psihoterapijo je potrebno to reševati. Ne? Ne, sploh ne, je pa lahko odličen doprinos, da vemo ozadje, da imamo malo znanja o teh stvarih, da malo damo eno psihoedukacijo, kaj se je dogajalo in da je telo tukaj, ki je tukaj zelo pomembno in da na telo ne moremo vplivati in da krivda tukaj ni na strani žrtve. Veš, kaj se tako v bistvu ful sprašujem, a ne, ko berem razne prispevke o tem. Doskrat vidim neko zgodbo, da se da se v nekem sodnem procesu dogajajo dodatne travme, da ti procesi trajajo ful dolgo, a ne? Da na nek način nimamo še, oziroma ne znamo dovolj dobro implementirati vseh urodij, ki jih imamo, a ne? Da bi lahko tako žrtev bolj zaščitili, da bi bili do nje bolj sočutni. Kakšen je tvoj pogled na to? Kaj bi lahko morda še naredili sodstvo, kriminalisti? Malo mi razloži, kaj misliš ti o tem? Ja, ko prideva na temo sistema, a ne, kot takega,
pol že imamo eno kepo v želodcu. Ja. Pa jaz verjamem, da sistem poskuša delati maksimalno, koliko zmorejo, koliko imajo pristojnosti, koliko lahko. Je pa res, da se nam zdi, da so stvari včasih zelo krivične in zelo niso fair, po domače povedano. Zdaj, kar se tiče recimo spolnih zlorab otrok, nimam točnega podatka, ampak mislim, da se že izvaja ali pa je v teku, da se je ustanovila ena institucionalna skupina, Barnhaus se reče, to pa je za zaščito otrok, ki so deležni spolnih zlorab in spolnega nasilja. Zdaj, zakaj gre, čisto na kratko, nisem se niti poglabljala še kaj dosti v to, ampak gre za to, da je to ena skupina različnih strokovnjakov, to je ena hiša, en prostori so, in so dejansko v tem prostoru je več različnih strokovnjakov, od tožilcev do odvetnikov, do terapeutov, do pedopsihiatrov recimo, ki se ukvarjajo z tem otrokom. Namen te hiše oziroma te Barnhausa, ne, kot se reče, je, da ponovno ne retraumatizira otroka, ker vem, da so raziskave oziroma pričanja, da so otroci morali zelo veliko krat pričati in govoriti o tem dogodku, kaj se jim je zgodilo, na kak način in zelo podrobno. Tudi po 5, 6, 7 krat pričati in več. In zdaj za to institucijo pa bi se naj omogočilo, da se na enem mestu zberejo vsi potrebni vse potrebne informacije in vsi potrebni dokazi, ki se lahko predložijo sodišču oziroma tem sodnemu procesu. Torej, da bi lahko otrok povedal zgodbo samo enkrat, kaj se mu je zgodilo in bi to bili zadovoljivi dokazi za sodni proces. Tako da ene stvari v Sloveniji sistemsko se premikajo na bolje, bomo pa videli, kaj bo dejansko čista praksa pokazala. Zdaj, imam pa tudi eno osebno izkušnjo in sicer tudi z enim kazenskim postopkom in sicer na področju zalezovanja. Imam tudi sama izkušnjo, ker sem bila žrtev zalezovanja in sem imela možnost izkusiti, kaj pomenijo ti dolgi postopki. In zdaj, jaz sem, bom rekla, da sem imela srečo, da sem naletela na zelo, zelo sočutnega policista, ki se je zauzel za moj primer. In dejansko se je tukaj vse začelo. Z prvo izjavo, z prvo prijavo, ki jo žrtev da na policiji, se vse začne in od tega je odvisno, kako se bojo odvijali postopke naprej. Če se ta policista ne zavzame za primer, želi podrobnosti, sprašuje podrobnosti, se zavzame za te stvari, je lahko to čist drugačen razplet, kot pa če se potem ta policist ne potrudi in ne napiše kazenske ovadbe na en dober način, ki se jo potem posreduje tožilstvu. Sicer to je moja osebna izkušnja, ne? Pa se mi zdi čisto v redu, da jo tukaj delim z vami, z tabo in z poslušalci, zaradi tega, ker imamo tako laično mnenje, vse se ne bo nič spremenilo, vse se noben ne bo nič naredil. In tudi jaz sem se sama soočala z tem, a bi sploh dala kako prijavo? Mm-hmm. A ne? A lahko? Oziroma, a me bodo resno vzeli? In me je bilo zelo strah, kaj dejansko s tem narediti. Zaradi tega, ker v medijih poslušamo take bizarne primere, ki ptički na vejah čivkajo, da bi to moralo biti obsojano, in potem kar sodni procesi zatejijo. A ne? In sem potem jaz dobila občutek, a bo mene sploh za tem primerom nekdo resno vzel. In na koncu je res dejansko bilo videti tako, da je odvisno od policista, a ne? Kakšno poročilo oziroma kakšno kazensko ovadbo
napiše oziroma v kaj se poglobi, ali se zauzame ali ne, ko potem te stvari pridejo na tožilstvo. A ne? Tožilstvo te stvari še enkrat potem pregleda, potem pa dajo pa te stvari na sodišče. A ne? Greš lahko še pričati, če je kaj takega nejasnega in potem se ti postopki nadaljujejo. Tako da, če mogoče kdo doživlja, a ne, od teh naših poslušalcev, kakršnokoli travmo, slabo izkušnjo, da ima občutek, da se mu dela krivica, da so ene stvari, ki bi se mogle kazensko preganjati, dejte zbrati pogum in pejte. A ne? In jaz vedno rečem, ustrajati je treba pri tem. Res je, krivično je, da je treba ustrajati, ampak za nas se gre. In ne puščati teh stvari pometenih pod preprogo, ker bo eskaliralo slej ko prej. Zavzeti se zase, zavzeti eno držo, ej, pa ne bo si noben dovolil hoditi po meni, če lahko v narekovajih rečem. A ne? Res postaviti se zase, ustrajati zase in biti pogumni, ker so primeri dobre prakse. Žal pa mediji, ne tako kot sva že večkrat danes omenila, mediji naredijo bum iz tistih zelo slabih zgodb. A ne? Torej, kak sodni procesi niso v redu stekli, kak, ne vem, so prestavili sojenje, kak so, ne vem, oprostili nekoga. Samo te stvari poslušamo in mogoče zelo krivično dajemo slabo luč na ta sodni proces, a ne? A pa te sodne postopke ali pa sistem nasploh. In obstajajo res primeri dobre prakse. In moja izkušnja je, da mi je ta zadeva vrnila vero v sodni proces in v pravni sistem, a ne? Ki je pri nas. Sicer, mogoče sem res imela srečo za policistom, ampak jaz verjamem, da veliko policistov je dobrih policistov, ki se zavzamejo za žrtve dejansko, ki pridemo z eno stisko in ki imamo nekaj zapovedati in ki želimo, da se ene stvari ustavijo, ker je to prav, ker nekdo dela nekaj, kar je proti zakonu in kar se mora kazensko preganjati. Urška, ful ti hvala za tole osebno delitev. No? To zelo cenim. Se mi zdi pomembno. Ja. Se mi zdi zelo pomembno, ker res danes govoriva o taki temi. In če ne bi imela te izkušnje, bi mogoče tudi jaz bila zelo predsodkarska glede tega pravnega sistema, sodstva, vseh teh stvari, policistov, ker ko se pogovarjamo z laičnimi ljudmi ali pa tako v družbi, se nič ne naredijo. A ne? To je prvi odziv, ampak jaz pa nimam te izkušnje, jaz pa lahko rečem, nekaj so naredili za me, zaščitili so me in jaz verjamem, da je marsikje zelo velik dobrih policistov, ki se zavzamejo in ki vzamejo resno te stvari. In mogoče, ne, ja. Da ohranim kanček tiste vere v naš sistem. Hvala ti za to, ja. Deva, še tako za konec se mi zdi zelo pomembno, da če oseba začuti, da se je zno karkoli dogajalo v zvezi s tem, v zvezi s spolno zlorabo, v zvezi z nasiljem, kam se lahko taka žrtva obrne? Kaj je mogoče tista prva poteza, kar bi mogla narediti, da se to začne, ta proces razreševanja? Imaš v mislih sodni proces ali psihični oziroma čustveni proces? Deva reči to boje, če lahko vritan eno z drugim gre skupaj, ali ne vem. Ja, zdaj, če govoriva o osebnem procesu, imamo v Sloveniji kar nekaj dobrih združenj, recimo združenje proti spolnemu zlorabljanju. Oni zelo, zelo dobro delajo kot en sistem, kot eno združenje. Tam oni imajo veliko informacij o vseh teh stvareh, kaj narediti konkretno, imajo možnost tudi kakih zasebnih oziroma terapevtskih skupin, a ne, kjer so samo žrtve spolnih zlorab, torej osebe, ki imajo isto izkušnjo, a ne, dobro, ne identično, ampak so isto žrtve spolne zlorabe. Potem društvo recimo za nenasilno komunikacijo, ženska svetovalnica, na koncu koncu za mladostnike recimo Tom in te stvari. Ali pa potem, če nekdo tok
že dober ozavesti, da čuti, da mogoče rabi individualni proces, torej psihoterapijo. A ne? Mm-hmm. Jaz bi rekla, dobro se dejte pozanimati, kakšne so reference terapevtov, na čem so dobri, kjero je njihovo področje raziskovanja, pa mogoče pri izbiri terapevta je zelo pomembno, da vam je terapevt simpatičen, ne? Ne v smislu fizične privlačnosti, ampak da recimo že, ko pogledamo sliko na spletni strani, ko se odločamo za terapevta, da se vprašam, a bi jaz lahko zaupala tej ženski? A bi jaz lahko zaupala tej terapevtki? A mi daje en občutek topline, varnosti, zaupanja? Nismo si vsi ljudje isto simpatični in prav je tak. In ni namen, da nekdo, ki izbira psihoterapevta, da gre k nekomu, ne vem, po nekem priporočilu in sploh ne ve, kam pride in potem tam sedi, pa se ne počuti udobno. To ni namen. Potrebno si je res vzeti čas, začutiti, pogledati več različnih terapevtov, kakšni so, kje delajo, na kak način delajo, mogoče po katerem modelu delajo, ampak jaz bom rekla, model tukaj ni važen. A ne? Yeah. Važen je odnos. Torej, če jaz začutim tega terapevta že po sliki, da mi daje nek občutek varnosti, da se bom počutila lahko sprejeta ob tem terapevtu, potem je to. Je že dobra popotnica. Je zelo dobra popotnica. A ne? Zdaj, mogoče, kar se pa pravnega stališča tiče, če je oseba pogumna, a ne, da se želi soočiti tudi iz pravnega vidika za tem, mora biti pripravljena na vse mogoče. In mogoče je dobro najprej se malo psihično učvrstiti, da dobimo eno stabilnost, da dobimo eno varnost, eno zaupanje vase, eno odločnost, eno samozavest, da se bomo lažje borili proti tem pravniškim sodnim procesom, a ne? Ki so zahtevni, ki so težki, ki so včasih mogoče celo nelogični. A ne? Tako da se na eni strani psihično okrepiti, dobiti eno stabilnost in potem zahtevati svoje pravo, ne? Oziroma zahtevati pravico in enkrat priti te stvari do konca. Okay. Uška, bo vse ta združenja, pa mogoče kakšne psihoterapevte dala v link. Seveda. Spodaj pod opis bo imeli poslušalci in gledalci za lažjo orientacijo. No, seveda. Morava pa povedati, da niso to edine, edine organizacije ali pa edini terapevti. Veliko jih je dobrih in predvsem bom rekla, naj žrtve, ne, recimo, če so med gledalci, poslušalci kake žrtve, pa želijo nekaj narediti drugače, ne poslušajo sebe. Ne? Mm-hmm. Ob kom čutijo največ varnosti, ker varnost, sprejetost, zaupnost je tisto, kar žrtve najbolj potrebujejo. Res je. Urška, tako lepo si zdaj tole povedala, da bi kar zaključil zdaj tole. Hvala ti za tvoje zelo, zelo spodbudne besede. Zelo veliko si povedala enih informacij. Jaz upam, da bojo gledalci in poslušalci to vzeli kot za nekaj dobrega. Nač, učimo se naprej v življenju in še enkrat hvala ti, da si prišla sem. Ja, hvala za povabilo in super tema, ne? Čeprav je mogoče zdaj se malo čudno sliši, čudno zveni, ampak to je en korak k spremembi. En mali korak, ampak več malih pa se daleč pride. Tako je. Hvala ti, Urška. Hvala tebi. Čivo.